rozjihali naokrog. Vsi so rekli, da boš tam ostal, razmeraj. Demo na zdrav. Evo, mes, danes na tvoje zdravje pa ne moreš. Tudi na vse. Na naše tudi. Na 5,6. Morda ne sem najlepši, sem pa najmlajši, ne, to mi je začel. Nisem zahvaliti, ne. Ja, na moje levi je moj brat Draho, jaz sem Daniel Damir, Dušan in Stojan. Na meni res nekdo je tu, ne? Ja. Zato bom povedal po domače. Mef, Miso, Cinga in Gringo ali pa Stojan, kar koli že je, ne? Vladam, glede na to, da smo vsi taborniki, bo verjetno danes pogovor pretekal predvsem v tej smeri, ampak mislim, da bi bilo najboljše, da bi pa za začetek lih to dilemo malo rešili dejansko, od kje je imena, ne? Ker mama je vsakrat, ko smo se pogovarjali, povedala, da nam je dala taka imena, da jih ne bodo mogli neč popačiti. No in dejansko jih niso čisto popačili, ne mojega, ne njegovega, ampak so nam dali čist ena druga. Ne? Tu bosta ve dva vedla, zakaj je Mef Mef. Mef je zaradi tega, smo v prve gimnazije brali eno čtivo božansko komedijo in tam nekje v pokli so bile ene osebe in med njimi je bil tudi Mefisto. In on kukar dober v slovenščini, eden med štjerme tabulšme vzrede v slovenščini, je dobil vlogo Mefistota. Potem drugi so imeli vse druge so bila, Alenka pa je bil je mu mezgo in tako naprej, ne? Da ne povem, kako se kliče zdaj. No, no, in takrat je bil ta vloga Mefista, ga je spremljala še ne dva odbora in potem, ko smo ga klicali en čas Mefisto, se nam je zdelo tu predolgo in smo skrajšili na Mef. V glavni, jaz to vem, to zgodbo, če sem mislil, da, je bilo, da smo igrali Fausta, ne, tam je bil tudi Mefisto, ne, pa ne vem. Nismo bili mi v slovenščini prav močni, ono, da bi se spomnili. Stojan je imel zmeren ruske svečke. Ker se je van zapomnil, si je težko, ampak tisto je 100% obdržal. Mef si zaradi tega. Ne, pa se je v redu, lej. Jaz smo reči, da je razen, mama mi je zadnja še rekla Drago, ne. Drugače, nobeno mi ne reče, tako da imam prav probleme, veš, jaz sem šel na volitve, sem napisal, sem rekel, bi, vsi bi poznal pod Mef, ne, pa sem napisal Drago Mislej, so vsi hodili okoli, kdo je ta tip? Ni vedel, ne. Ja, ne vzeti ga vse za trdno, za 100%, ki veš, koliko sem jemal, jaz več kot 3 nesem jemal v slovenščine nikdar. Se jo tudi nesem zaslužil. Ampak vemo za Cingo, tako kot je postal Cinga, ne, ker je bil. A, to pa ja. To pa je bilo že prej. Govoriš dolgo cinga, ali pa kontra, takrat je šlo kontra, smo rekli cinga in se je ostalo noga. Cinga. No, jaz imam spominu, da je tu nekako napodobno za Frkancijo je brane nekega sravne. Grgič. Grgič, ja. Sva skupaj sedela vse življenje. Dva sta itak bila, dva sta bila, če dobro pomislim, stojala ona dva sta bila ta glavna v razredu, ne? Glavna, vse za ženske, ne? Glihtu, ma zakaj punce niso vedle tega? Vsaj do enega 18 leta, ne? Veš kaj, ene žrtve so mogle padati tudi med moškimi. Ja, ampak ona dva sta bila, dva sta bila, če se ne moti, jaz sem najmočnejša nekako, ne? Ja. Ne, in ona je bila ta glavna šarmerja, mi smo imeli upravka z drugimi stvarmi. Ja, mi smo se za šport zanimali. Ja, pa za tabornike, ja, no se je tudi na dva. No, ampak je, sem pazil, nisem si mislil nikoli, da bom slikal črno-bele fotografije, moram gledati v svoje mladosti. Jaz sem mislil, da so že bili barvni filmi. Ma, veš, evo, tle so barvne slike. So? Ja. Ma to so dragocene stvari, veš? Če sploh barne obstajajo slike. Še. Zdaj pa veš, da je gor, ne? Ne. Pa res ne? Ne. Mi imamo pojma, kdo je gor. Ja, med vas sva, ne? Ne, ja, tudi, ja. Ja, ti moram povedati, kada vidiš. Ne, videl sem, sam mislim poznal. Ama, to je na Bledu. To je bilo, z Amerike je prišel od naše žlahte prijatu na Jesenice plavš montirati, ne? In je živo tle ene 3 mesece in med vas sva en mesec na Bledu, v vili, kuh gospodina, ne? On je bil že
v enem osmem razredu, jaz pa še nisem angleščine imel v šuli. Ne? In takrat sem si srčno želel, sem rekel, daj, napiši mi angleško abecedo, da bom tudi znal angleško. Ne? Ker sem izvedel, da je tudi koloko. Ne? Ja, tako da je, tisto je bilo življenje v Ameriki. Veš kaj je zanimivo, ne? Da je iz tistega obiska angleža se spomnim dve stvari. Prvo, da se je ona, oziroma američano, da se je američanka hotela učiti slovensko in je prišla, to je bilo tam, veš, se bomo gorje nad Bledom, veš, ti spravno, tam, kjer ženske govorijo moški spol, ne? Ja. Ker je bilo za nas dva šok, veš, ona je stara baba, res je bila grda kostrena, ne? Z brki, da, tiste, in je govorila, sem šov, sem videl, veš, smo sam gledali čudno, kam smo pali, ne? Ampak palil smo tako, je ona američanka, ne? Se naučila malo angleškega, slovenskega jezika, veš, in je rekla, gremo začeti, prva lekcija, kaj je to, sem imeli bazenček, pa notri bil čovn, kaj je to, ne? In pravi, no je misel pravi čovn, ne? Jaz me zdi, da je čovn težka beseda, za američanja se rekel barka, ne? In pa pride ona ringa pravi čoven, ne? Čoven. Kaj je ona američanka odnehala, skušam se naučila slovenščino, ne? No, to je bilo, to smo i majhni, še nismo bili tabor, ne? Ja, je težka slovenščina. Vrčeče, jaz ne vedem, kaj ste prinesli slike, ki smo vsi napol goli tle gore. Nema, so tudi oblečene, poletle. Kolikor češ? Lepo je v naši domovini biti na deželi, kjer smo... Ajde, kdo se spomni kluba v postojni Vrednostega? Jaz, čisto vse po mojem. Ja, to je res. Tam smo igrali tista kitajska palčka, ali kaj bilo že tam? Hvala. Musko smo poslušali, pa že punce gledali. Dej, ma, igrali. Zinga, se neša tulkura, dej. Ja, čakaj, dejmo se zmeni. Ne, tam, ki je zdaj Atul, pa mobil dom, ali je bil kino? Kino. Ja. Tako, kad je bil še kino. Kino Zarja. Še je bil še kino, ja. Jaz se spomnim, da je bil, da sem enkrat vrtel, sem prišel iz Ljubljane, z faksa prvi letnik, se za novo leto smo vrteli plošče, takrat smo bili še zelo nerazviti, pa smo poslušali za novo leto Black Sabbath, Deep Purple in ono, veš, ti se ni bilo, ne, ni bilo, veš, zdaj, 30 let kasneje je harmonika posod, ne, mislim, zdaj, takrat se je to poslušalo, ampak spomnim se, dobrega dogodka, ono je s ploščo že tem monom pri, Zdiha, ne? Zdiha, ne? Zdiha, ne? Zdiha, ne? Zdiha, ne? Ja, sam, da sem enkrat prinesel v kaj in je, pa nekdo drugi je prinesel, ne? V glavnem je, potem se dali prvič gor in to dogodek postoji, wow. Veš, kdo je bil takrat, frajata? Miro Kulenco, ne? Možda, da je Miro prinesel, ne vem, a nekdo je prinesel ono ploščo, vem, da se najprej posluša enkrat, pa je tako da, wow, sem tako še enkrat, ne? Pa pri tretji smo se že stiskali skoraj med sabo, ne. In pa vem, da smo nekaj šli, ker bomo Toranski, ne vem kaj, smo prišli nazaj, se še zmeri vrtela plošča tako in je moja se zavrtela te svečere, ne, 150-krat, ne. In pa je nekdo maznal. In je, to sem si... Je že ravo. Ja, ja, to sem spomnil. Na takrat ne so bile toliko zbirčne, ne. Ampak nesporno, bil je prostor, da se je mularija, ja, smo se dobivali. Je bilo vse sorti, je bilo noter, ne bilo samo muska, pa eno, pa drugo. Čeprav je bilo... Je bil mladinski klub, je imel vse tiste aktivnosti. Ja, čeprav je bil bolj za vas, ker ste bili iz mesta, ker mi smo bili iz Kazarja, ja. smo bili ne iz Kazarja, iz Tržaške. Ja, ma, mi smo hodili v Postojno. Ja, ne svede. Mesta, mi smo šli v Postojno. Te slike tle so iz šole, so iz Tabornikov, ne, pri Tabornikih je bilo, veš kaj, što si bil tam, da smo bili, to je bilo vedno tako, zmeri rabiš klapo, ne, in mi smo bili klapa v šoli, smo bili klapa izven šole, smo bili klapa v pri Tabornikih, smo bili klapa v športu, posod. In še v partijo so nas prijeli skupi. Ja, v 68. za časa češkega, breko, upora. Češke pomladi. Pomladi. Vse so razdali,
Vse so nas dali skupaj v takrat, se spomnim, da smo bili v eni dvorani, tam, ki je zdaj knjižnica v zgori, nekaj ja. Se mi zdi, ne? Takrat je bilo... Spoliš ti, Cinga, ti si sigurno sekretar tega žele. Ne, nisem. Ne. Nisem. Bil sem, bil sem parti, ima sekretar, nisem, se nikdar nisem znal pririnti zdrave. Ja, toliko. Pa tudi mislim, vsi noben se ni rinil dobro. Tudi ne tev, kukar se jaz zastopim na to. Bi bil pa lahko še minister, pa predsednik vlade. Ma jaz mislim, da takrat niso imeli nič od nas. Edino zasigurali so se stabilnost. Ja, stabilnost pa je bila. Vedno smo se malo strašili, ko so rekli, da bo treba po par letih narediti izpit neki. Neki preizkus znanja, da moramo čisto nekaj tisto. Tega se pa ne spomnim. Tle smo odnehali, se ni noben delo pa tega. Veš, kaj je bilo? V 68 ga so nas prijeli, 69 ga smo pa končali gimnazijo in pa nas ne bilo več. Ja. In ja, smo se rešili čisto vsega. Tu partije. Ti, meni je prišlo tu prav, da sem bil takrat v partije, zaradi tega, ker enkrat sem sem doma delal na bajti in sem pol pauziral, oziroma sem se opisal v četrti letnik in ne sem hodil več na predavanja in pa sem rabil kar nekrat status študenta. In takrat sem se pa opisal na politične vede, in pol me je prašila, če sem bi opisal kar v tretji letnik, pa bi mogel delati 4 diferencialne izpite, pa sem rekel, da nemam ceta. Stojana boš najdel tudi v knjigi, slovensko študentsko gibanje, letnik 68, 69. Ja, 68, 71 je bilo Tam, ne? Ja. In tam noter med fotografijami, sam par fotografij enih, morda 80 na koncu knjige. In eni od njih je stoja na prvi vrsti, stoji tam in čudno gleda, kaj se dogaja. Ne, jaz sem vedel, kaj se dogaja, sem nosil transparent, ne ubijaj. Ti bilo za vojno Vietname. To ni ta slika, to je ta slika, ko ste vi prišli z ene fešte. Filozofske. Ma ne, seveda smo prišli z fešte, sam smo šli od Lipce dol prod Riote in potem tam smo videli in smo dobili kar tako vsakem transparent in smo rekli, že posred ceste pa nismo še nikdar hodili, ne? In smo šli v tisto smer. Ja, in to se na sliki zraven. Ja. Stojijo vsi ti pomladniki slovenski in stojajo z tega. Da ne so dali te slike, ki je možda. Ne, je, tam je gožba nekaj tisoč ljudi, ni to prav. Ne, ne. Ja, vem. Malo za hec, malo za res, malo približno tako. To je predaja ključa, ja, na gimnaziji. Ja, no, kad si umenil to študentsko gibanje, tam je bila šola za vse življenje zame. Nekaj tisoč ljudi, masa pritisne, sem bil tudi zdrave, in me pritisnejo na kordon policajev, ki so na Titovi, zdaj na Dunajski, kjer je, in nas usmerijo proti Šubičevi. In se nisem mogel premakniti in me nabijajo na prozoren ščit od policaja, veš, tako. In on policaj tu še ne bi, so rekel, spizdi, so rekel, bi pa ne moram. Pa pol počasi, ker dol proti Arkadam, tam pa brisu moste hrenati, ima dol na tromostovju, so bliže kamioni, polni kamioni po zaju so čakali v rezervi. Mi smo bilo zanimivo, ker mi smo se dokaj zgubili, mi smo bili skupi ko Ritin Srajca, praktično osnovno šolo, pa gimnazija posebej, ne? Ali pa na razli. Na fakt se pa bili redko. Tuf, ne, smo si praktično... Ja. Pardon, to je naša predaja ključa. Vaša, sve vaša. Zdaj. Se brane, tle da govoriš. Ja, jaz sem napisal tle tekst. A tekrat si začel? Ja, sem je začel, ja. Tekrat si začel, Še ne bi tega se brane, ne bo toliko slab v tekstah, ki bo tudi on dober za kakšne take stvari, ima v tipu pa boljše, no. Ne vem, ali pa se je imel več potrpljenja. No, ma ni kazal, veš. Kdo? Ne, jaz sem... Je kazal. Ma ne, jaz sem se moral tudi boriti. Njegove šulske naloge brali, je pravzaprav on bral te pred celem razredu. Kaj, kdo je bral? Je brala Alenka pa Milica Bizekova. Milica, pa Mezgo, pa Mef. Ja, in jaz sem pravil njegove naloge, kada smo imeli mi domače štivo, ne? Si sam zvezk. Se jaz zvečer povedal, da imamo domače branje in vam prečitu knjigo in povedal vam novo, ne? Mislim, do ti se hvališ, ne? Ja. Ma veš, kaj predebjela knjiga, so nam dalje za branje. Ne, močte, imeli smo izjemno srečo, smo imeli profesorje, ki so bili ljudje, pedagogi, pa še kaj drugega. Ljudje z veliko črko. Zelo dobri. Res smo imeli težko srečo, moram reči, da smo imeli srečo, da je bila kazenska gimnazija na pol to, ne? Da so pošiljali iz Ljubljane ene profesore, ki smo jih, v bistvu, si jih nismo zaslužili, ne? Mi,
mi zasluži, nismo, mislim, pač, ki jih ne bi drugače imeli, recimo Dobrile ne bi nikoli imeli, če ga ne bi oni tam zbane. Ja. Unga za filozofijo, kaj bi volka. Volka, tudi odličen. Tudi, ja, se spomniš, kvartopirci ne bojo šli v nebesa? Ne, pokeriste, tarokiste in hokejiste. Ja, kvartopirci, bene. Ja, ja. In kvartopirci, ja. Mi smo vsi mislili, da nič ne vidi, to je vrši prvi, imeli smo dalje štiri ženske, da so v prvi vrsti debatirali z njimi, smo zati igrali šah, pa take stvari, ne. Smo mislili, da ne vidi nič, veš, in pa kot na koncu ure je naštel vse, kar je bilo tisto, vrtopirci, šahisti, tarokisti, oni bo se prišli v nebesa. Ne. No, ma, smo tisto, takrat je tako zanimivo predavo, da smo tudi pošlušali. Pa ni ne bi že grajski menda, ne, nekaj. Ja, tudi je rekel, sam jaz in svetlo sonce veva, kako boste dobili ocene. In res se je to zgodilo, tudi mi nismo vedeli. Sam čak misliš, ne, da so bili vsi ti pri Foxi tam, pa Silvo Fatur, ki je prišel. No, sej, ki si rekel, glih Silvo, ravnatelj je bil takrat, pa Levc, bil jaz, Levc, pa Jerry. Pa, ja, ne, to sta bila. Pa potem si imel, računaj, si imel zraven, tudi, konc koncu tudi Brisljevo, mislim Brisljevo, pa je... No, se nas je učila sam prvi letnik. Kaj, Komovc je bil že tako? Ja, Komovc je imel na črno knjižce, ja. Fan, ja. Ko je tudi prvi radila tiša, smrtna tišina. Ja. Ja. Kaj tizga, ki je zbro, je pogor. Ja, ne, tu govori zase. Seveda, se nisem rekel, ja. Da si ti. Ti si rekel, tizga, ki je zbro. Ma je pa v teh edine zname na stranišče, kada cigarete volk, no? Ja, volk, ja. Ja. Edino vanje, prišel tudi s cigaretem v razred in pa je prišel tudi k nam na pauzo, k nas je morat. Kje pa Dujc kadi upal? Dujc pa ne znam, ne vem, kje kadu. Jerry je hodil tako tri korake naprej, se je primil za klop, se je sklonil naprej, se je obrnil, tri korake nazaj proti tabli. Ni pogledal razreda. Ja, pa ne, Cinga, štartu pa je tako, da je zmeren gledal skozi okno. Tu ne vem, prav Dujc. Prvem letniku ja, nisem no, z vami. In ne prvem letnik je takoj, ki je prišel, tri tedna nas jemo Zupan in potem pa je prišel Dujc, Jerry, in potem je non-stop gledal, kje je na trh in smo mu en dan zaprli z navojnico dvalj. In pa v tiste navojnice, ki je bila že stara, je bila ena lukanca, ne, in kukar je bil, mislim, frajer, ne, ni tisto spustil gor, ampak je gledal skozi lukanca. Ma je bilo ena par lušnih, zelo lušnih punc, tako se ja, kar večina, se zdaj stoji. Z današnje perspektive sem zdaj zapreštajem svoj generacijo. V glavnem mi je mir odpelo, če prav se spomnim. Tudi ja. To se prav spomnim. Ja, še no. Dobro spomnim. Ne, ne lih vse. Ne, ampak večino. Ne, je tisti, ki on je bil, on je izgledal ko Mick Jagger že takrat. Ne. On je edini človek, ki ga poznam v življenju, ki se stara skupi s svojim vzornikom. Ne. On je bil Mick Jagger pri 18-ih in je Mick Jagger tudi zdaj pri 70-ih skori. Ne. Isto zgleda. To je, pa takrat so prišli, ko je prišel Fatur, pa nam je dal prvo glasbeni dan, ko je poklical Kameleone. Se spomniš tega? Tega se ne spomniš. Tam so Kameleoni so prišli. Do takrat smo zbiri morali poslušati, so nas davli kakšni. Ali dela Bernardina s kakšno kitaro klasično, ali tako, ne? Ali je pa Brecljeva pela med glasbeno. Ja, tako, ja. In takrat je Fatur zrihtal koncert Kameleonov in vedno so prišli, kaj se ko danes spomnim vsega, prvo so bile itak vse ženske naše, so bile zaljubljene pod krnenka to Kameleone, ne. In oni so prišli, kaj in ni, Marjana ni bilo in oni so tam šola, veš, rabi točnost. Oni tam jih ni bilo, niso bili vsi in pa so nekaj razlagali o tem, kako je možno, da je imel nesrečo Marjan, veš, tisto pa da bo upil, da se mu nikaj zgodilo, pa jo neki probali brez njega, pa jim ni šlo, pa li so rekli, žal bomo morali, ne moramo izvesti tega koncerta in tistem pride Marjan, ki je seveda zamudil normalno, ne, skozi vrata in ovacija, kot da je bil, kot da je preživo od nekot, ne, pa je bil tist, pa smo poslušali ene dve uri tistega koncerta njihovega House of the Rising Sun, pa White a Shade of Pale, pa tako, ne, je. So vrhovi, tam kjer tla so sivih skal. Tu viharniko kraških domov, tvoj
Tega smo bili tudi že, tega smo bili že taborniki pol, ne? Še zdaj ne vem, kdo bi se izvlekel, kdo ne se izvlekel tabornike? Jaz sem se opisal tabornikom leta 58, Cinga, sigurno prej Brane, pa ne vem kdaj. Jaz sem bil 56, ga že na taborenje. Mene pa niso pestili na taborenje in pa sem kasneje se pridružil. Ne, šoferskega naselja. V enem šestem ali sedmem razredi. In pa smo bili, pa kar cela klapa smo bili taborniki, ima tu fante in punce tudi. No, ma jaz sem sigurno imel... Zanimivo, ker sem cel razred imel šel, kar nekaj smo bili vsi pri taborniki. A veš, da je mene zelo verjetno zvlekel Mirče, pa Kugejeve, Vanda pa Marjak so bile, tek smo sosedje, pa so bili tabornice, pa so me verjetno komuljca zvlekli samo. Pa smo bili v bistvu cela generacija tam, skup Mirča, ki je bil malo starejši, je bil šef, ne? In ostali smo bili... Veš, kaj delal z nami, se spomniš. Rajš... Nemo na zdravce. Povej, ko se morda ne spomni. Stojno, ti se spomniš vsega, ne? Ki pa, jaz sem za dva spozabil. Veš, se bo spomnil... Jaz se sam mislite. Hvala? Prve, če se spomniš, jaz danes imam vino, meni je album Vitek naredil Lovko, ga je narisal, ne? Erik, ja. Vojko Aleksič ga je pa animiral in je naredil video z tega, ne, z teh njegovih risb. Ma kaj tiste iz Vojkove? Ja. Ma tisti Vojko Aleksič je bil tudi tabornik. In njega, on je bil tabornik štartu pri mene, ko smo ustanovili Vojkovo četo. A res? Ja. Tu je bila, najprej bil sam rod kraških viharnikov, oziroma takrat se je krisil odred, ki je mu sam eno četo in pa smo ustanovili še Vojkovo četo, ki je bilo toliko mandeljicov tam, ko bi radi bili taborniki. No in potem Vojko je bil tam, jaz sem bil načelnik tiste čete in potem on je rad vodnik tam. In on je... Vodnik enega... In on je v Ankaranu tržil s kitaro, mi z prvič z Lovko tam smo imeli stalno probleme, ki je bežal v študentsko naselje, kot naprej, če se spomniš, smo ga hodili iskat kaj, ne, in Vojko Aleksič je pa tržil meni z akordi, ne, lik, ki si kršel tabor, nisem poskušal kaj prepričati, pa še on, ne, kako se prime, da je dur, ne, pa smo vsi ugotovili iz tega Vojca, da bo nikdar nič, ne. Se ne moglo biti. Ja, se, dve leti kasneje sem prebral v stopu Vojko Aleksič, najperspektivnejši slovenski kitarist, ne. No, evo ti. Tu se zgodi. Mene je narisil on, ne, na taborenju. Marisil pa je lepo, ja. Auto pa ja, se, on je akademski slikar zdaj, ne, ti se reče. Si rekel to, jaz moram imeti pa eno od prvih Hoterikovih slik, veš, na usnjenem kožuhu, brez rokavniku, je narisil Che Guevara. Kulijem, s kemično svinčnikom. To je bilo, jaz sem tisto tako, sem nosil kulij. Mislim, zaradi Che Guevare, ne zaradi. Ne zaradi Erika. Erika smo itak nekaj sigurno, da bo ne znega tudi. No, ampak je bilo, tam na taborenju tudi je ratela ena taka klapa, ki se je pa selila po sohti. Jaz vem, in tudi pri fuzbalu so bili spet večer meni isti, pa rokomet smo pol igrali vsi, pa ping-pong smo igrali vsi, pa košarko, mašine Evropske na srednješolsko prvenstvo, spet isti, ne. Ja, ja. Tako da v bistvu to izmeri, tako mora biti klapa, če. Ja, ja. Dobro, v taborenja se pa najbolj spomnimo. Kaj ne, v srednje šule smo bili drugi od srednje šul. Smo v celi igrali... Proti enim dvometraše. Ne, veš, kdo je bil brat tega, kaj so bili že tam v celi hodil v gimnazijo? Da ne bom spomnil. Sagadin, ja. In jaz vem, da sem, jaz ne sem bil prvi peterki. Jaz sem bil za specialne namene. Za kakšnega na hitro kaj pofavljirati ali držati, 2 do 5 minutah, 5 do 7. Tega nisi videl. Ne. Takrat ni bilo pa slučajno tako, da sem na hitro dobil eno osebno, zato me je poslal noter. No pa sem pa enkrat dobil žlogo na mojme prostore in že, ko sem bil v zrak, je vergel za tulo, ne vetat! In seveda jaz sem vrgo in je bil koš. Ma dal pa je pa vsaj lihov in tako je. Kaj nis poslušal trenerja, normalno. No, ma tam so zdaj par pik smo izgubili, ma je bila pa lepa tekma. Ja, ampak vi niste v nevečnosti, mi smo bili na unem, na taborniškem unem zletu, na centralnem, vse jugoslovanskem, na Sutjeski, ne. Tisto je bilo doživetje, dva dni, ne, dva dneva. Tiče smo več takih lokalnih,
slovenskih tekem zmagali, pa smo bili na republiškem prvenstvu, smo bili tretje, drugi in prve, in pa smo bili prve, smo se uvrstili na centralno orientacijsko tekmovanje v Tjentište. Tako, se je klicalo večno huči sutjeska. Ja, tam bo je mladinski center in tam so naredili tudi tabor z, tam je bilo 3500 tabornikov z cele Jugoslavije in hkrati je bilo še jugoslovansko prvenstvo orientaciji in tam smo mi... Same ženske. Ja, tudi so bile tudi ne moški, nažalost. 3500. Taborili smo zraven Sutjeske, reka Sutjeske, ki se je pol zliva pol, tara in pli, kaj se jim piva, se v drino, v glavnem v drivo se in gre skus fočo vse, ki je pje, pro črne memorije. No in tam, je, tam smo... Smo se s fočo pelali iz Sarajeva v fočo štiratam. Ja, ja, in pa travniki. Ja, lahko ti ja. To je prizor, veš, kaj se prizor. Tako oni majhen čiro, ne, tako, oni, mi smo v nekem kupeju, majhen, tako, in on okna, tako gremo ven iz kupeja, tam na hodnik, in tam je odpremo tisto okno dol, in je bilo lih toliko šloko, pa smo bili mi suhi, ne, ampak trije smo se dali, vende je Izoj bil, pa jaz pa še nekdo. Brane. Pa Brane, Brane, ja, Brane je bil to prvi. Smo se dali, tako notri smo, si moral se tako dati roke notri smo, da smo bili lahko vsi trije na okno, ja. Ne, in se vozi oni počasi skozi one vasi, in tam vasi zaselke tam, ne, ja. In tam je bil en potoček je bil, in tam neke mule so bile, in seveda smo žvižgali mi, šššš, mala, veš pa tako, ne, ti ena se skloni dol, ne, in vrže proti nam neki, in mi smo li otak smo dali tako roke, nismo uspeli se umakniti notri z uga. Dobil, ne vem, kjer je on sredinski, je dobil direktno en tak kravi drek v glavo. Je šlo to po celem kupeju. Ti bo Brane, ja. Brane bile. No, ampak je tas in jaz ti povem pa, kaj na tem zletu je bila največja tragedija, je doletela Stojana, ne? Kaj on je bil tehnični risar, ne? Mi smo se borili za prvo mesto, ne, in je bilo treba narediti kroki na koncu, ne. In je Stojan kot tehnični risar, je narediti se ga tako v milimetrsko v nulo, veš, vse črtice tle primotisno, da, cak, kote, vse, naredi prvo res, zvedalo je kot na črce kakšno hišo, ne, tisto. In pa smo zgubili, ker se imeli, Bosanci se imeli pa s flomastri barvnimi narisano, tako, kratko na roke. Zelena vsake, trava in vse neki tam, ja, prvi. Ja, čisto topografsko, čisto vse narobe, ne? Ja. Sam, ne, tam so nas naleč, v glavnem, da se razume, tam smo dosegli drugo mesto. Ja. Pet republik je, ja, to je bilo največ, kar je bilo možno, zaradi tega prvo mesto je bilo rezervirano za Bosance in proti smo so se pritožili Hrvatje, Srbi, Črnogorcu ne bilo, Makedonce, in mi smo teli, da se pritožili tudi mi, in če bi se štirje pritožili proti Bosancem, pa bi bili mi prvi. Ker pa se tisti naš predstavnik Slovenske zveze tabornikov ni tel pritožiti, ker je vsaj najuče v Apčiču, tu smo vedeli že krtem, potem je tu vse skje propalo in smo bili drugi. Veš kaj, moram povedati o muziki, ker tega nismo imeli. Tako da jaz nisem imel pojma tudi, koliko bi se ustali. V bistvu smo, jaz sem kitaro očitno od tebe kupil, ne? Jaz se ne spomnim tega. Pa jaz? To je edina stvar, ki je, sem bil boljši od tebe v muziki. Ja, dokjer je ne spravil. Kaj pa pred kitaro, si imel že kšeljuviš? Ja, imel. Ja, imel se harmoniko, ne? Se pa še kaj drugega, pa še prej. Pa ne vem. Kaj? Violine, se ne spomniš? Ne. Aha, ne, to je, veš, to je pa... Ljubim, to je pogojni refleks, zbrišeš, ja. Slabe spomine zbrišeš. Velina se dobil te prvo, ne vem, ti se dobil. Vlana je imel še 3 dni. In po 3 dneh je oče jo vzil, je šel v garažo na umčok. In trosk. Prišla Velina. Res? Ja. To se je res šok, moče, da se ne spomnim. Si jaz ga razumem. Učeta? Učeta, ja. Tudi jaz. Kaj učeta razumeš? Ja, da bi ti treniral violino zraven mene, se če ne pa plačal, da bi kar še tu naredil. Tu bi pa inštrument izrejim. Harmoniko vedno se mi tu dali, pa se mi tudi nekaj bi dali. Pol kitara je bila dobra, ker je... Kitara je bila za muti ženske že malo bolj tako. Veš kaj, samo preostre strani. Jaz bi še malo, kaj smo lih pred stranki, ne, ta slika, ne vem, ta je tle gor na Velcmi hribi, je bila skakalnica, ne? Tle v prestranki.
In tam smo skakali, Vače je bil naš najin trener, ne, ki nas je učil, kako je treba pst. On ni znal skakati, ima vedel pa, kako se je treba pst. Ne. In potem se je Mef odločil, da bo skakal, da bo smučarski skakalec. In Draho Habrijel je bil njihov trener in so hodili v Luhac. In to je bilo, danes bi bil Peterka, sigurno, ali pa vse kaj podobnega, če ne bi, pazi, to je bil... če ne bi na avtobusu mu spodrsano. Je bil v bistvu tako, ne, za Drago je bil Drago pilot, ne. On je bil, že ko sem jaz mulci, on bil star, ne. In pred enim tednom, 14 dnevi, sem ga srečal na otvoritvene razstave v Portorožu, tam tiska zgodovina letališča, on ga je še zmeri star. On je, mislim, ampak ni tako star, ko je. Jaz sem zrato star, on pa še zmeri isto. Ne, je, je bil, in on je bil, ne vem, kje se je on navadil. Kako. On je specialist za vse, kar leti. Ja, očitno. Vlavno, mi smo hodili in on je naredil smučarski klub, skakalni klub Postojna. Nas je bilo, in nekaj spomnim se, 12, 15 nas je bilo in nas je vlašil, nas je odpelil. Mi smo skakali najprej tukaj, pri stranki, pa smo tukaj smo šli v Postojno, tam gor med na črpalko, gor dve kajti. Tamala Konko. Tamala Konko, ja. Yeah. No, in od tam nas je pelil v Lukac. Ne. In tam je bila Logaška šola, tam so bile že skakalnice, 25, 35 metrov, 50 metrov. In da se spomnil, 50 metrov je bila tista, je bila strah in groza, ne, ko si pršel na vrhu, pa v bistvu danes rečeš 50 metrov, veš vsak reče, pfff. Ko si pršel gor na vrhu, 50 metrov, ko si poljel dol v dolino, je rekel, imeli smo one smučke, tiste tako široke. Ne. Ja, ja, tista, ki se v azu slalom in skaku skakali. Ja, skak se. Ne, ne, skakali. Ja, no, potem so nam pa kupili te, ne, in je bil tist ta prehod, ne je bil ta prehod, te tehnika je bil grozen, ne, ker prej smo imeli one resene, ki niso imeli niti kant, ne, tako si padel dol, vse šlo odkončil vrk in si, pa si pa nekaj padel z urmi dol, so imeli kante in ti si z robo nekam, ne, in katastrofa, ne, pa so se, pa sem se jaz tam, takrat veš, da sem skakala sta Loštrek, ki je bil iz Logatca, ki je imel tudi une resenja take. A ja, pa je on je bil že skakalc. Ja, on je bil reprezentant, pa in Mlakar, ki je bil pa iz Ljubljane, je tudi reprezentant, kasneje je bil, on je bil pa, je imel prave smučke in je bil stilist, ne, in on je bil stilist, ta je bil pa divjak iz Logatca in ga je zmeri preskočil unga Ljubljančana, on je bil nesrečen, stalno, moj, in je pa prišla televizija Ljubljana snemat in je rekel, drago, zdaj se pa pokažete, kako znaš se skakaj Postojnska šola, ne, in smo se vsi zelo potrudili, jaz vem, da sem tudi se vrgo naprej, sem zelo vlekel to časa, da sem trešil dol skupaj s smučkami tako in sem se vstal brez kože po faci in tisto, pa sem razložil doma, da sem stopil iz avtobusa in da sem trešil tisti sneh, ki je bil več ob postajati za tisto in pa sem nehala moja karijera, ne, ampak imam 38 metrov, le, imam rekord, po moje... Ja, bravo, da ni zlepa v Postojni. V Postojni ne vem, če me je dosti bi preskučilo, ne. Morda kar si na bordik skačejo zdaj tako. Takr ti je tudi Rudi Veselič začel skakati. No, mama je izvedla eno leto pred smrtjo, meni da je to zgodbo, ne? Ja, ja. Do takrat je verjela, da je pol... Kruo z avtobusa. Ja, ja, ja. Se mrskašnja stvari izveš toliko let kasneje. Veš kaj, sam to bi pa rad povedal še, ko smo šli kod Klapa, ne, se, niti ne kod tabor, niti neka različa, svi skupi smo šli, ne, ko smo šli gor na nanos. A, slika so tlele. So tlele, to je mi najdeš, svi smo na nanos, v počastitev občinskega praznika, kaj je, 23. april. 23. april. Ja, ti si bil takrat šef, menda, ti si se zmislil, gremo mi en dan prej na nanos in bolj z nanosa se bomo... Tle, tu je ta slika. Ja, evo, ja, to je bilo tist, ja. Ja, takrat je bil sneg, ti boš snegu povedal zdaj. Ja, in tisti in gremo v... In gremo gore, smo se vidi, tle smo bili, sonce sjalo, še lepo smo se, zelo sončni smo se tam na travi, ne. Ja, res je. Gremo spati notri v kočo, ki je bila zaprta takrat, ne, isto so sam nam dali ključ. In po noči smo slišali neki in zjutraj se zbudimo in od zunih en metr snega. Oni tam so imeli probleme, tam ki je imelo milo, tisti cel stolp televizijski, oni mi kreteni v supergah. Enih 8, koliko nas je bilo? 8, 9 tipov. Ne, toliko, kukar nas je tle. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, se pravi, 7 se bilo v...
Ja. V, onem, v supergah na metro snega, mrazko si imel. Kaj zdaj, da jim gor, seveda ni bilo mobitela, ni bilo nič, oni ja. Tam iz, dunga, iz tega stolpa nas niso šmerili pola postok, so imeli preveč problemov svojih. Ne. In pa, ne vem, ti si pa sprejel to modro odločitev, da gremo dol. Ne. Ja, no, od takrat tudi julija nosim v nahrbtniku rezervno opremo kapa, rokavice, očala, bom rekel, ali zimsko opremo. Takrat pa nisem takrat, ne, takrat smo nastradili. Rukzake, tle smo glavne vzeli s sabo za jes, ne? Ja, pa nekaj za spit smo imeli tudi. Ja. Ok, dej še tu, te, se spomniš te zgodbe od teh Nemcov, oziroma Angležov, ki so tegovali v Nemčijo? Ja, ti so mi povabili, ker so imeli to smolo, oni so se prši enkrat, turisti so bili, so šli, so se vračali z morja, te po cesti, te je normalno, ne, ker to je bila glavna cesta, in so, se mi je pokvaril avto, ne, avto je bil glas, ne vem, če se spomni, do... Avstrijski glas, ja, glas. Je, ja, ja. Je pa ne vem, kdo je kupil se kakšen Audi, ali kitašega, mi, ali ne vem kaj, no, ne Audi, verjetno. To je glavni glas firma, ima bilo tako redko, da firma je propala. V Sloveniji verjetno ni bilo niti enega glasa. Ne, je. Glas je bil avto, ki je imel prvi avto v Evropi z obati Jarmin. Ok. In več druga jemo, Zvone. A res? Čehovin. Čehovin, ja. Ja, rdeč glas jemo, takrat. No, v glavnem, oni so, onim se je pokvarila po osebina in seveda se je točno pred transautom, pred okapom, no in je, in kje už najdu po osebino, zdaj za unih glasbe, ne najdeš nikjer in so morali treba poslati pismo, telefonirati v Avstrijo, da iz Avstrije pošljajo po pošti dole. To je trajalo enih 10 dni, da je prišel tisti rezervni del in oni bogi Angleži, ki so bili Angleži, ki so delali v Nemčiji, tam v Berlinu je oni montirao neko, neko atomsko centralo, tisto, neki rihtov, ne. Je imel, je, oni so bili tam in jedini, ki je znal malo angleško, so bil jaz, ne, vse ustojni. Pa so oni preko mene prodajali, ker je zmanjkovalo denarja, več me zmanjkalo jim denarja, nisem imeli več, ajde prodamo daljnogled, pa se jaz moral prodajati jim daljnogled, pa tako, ne, da so preživeli nekako. In potem, ko so končali, ko so končno rešili, to so šli, so rekli, da me bojo povabili gor in so me res povabili v, da prijem v Berlin. Le, in danes, mislim, danes je to šokantno. Jaz mislim, da je to v drugem razredu gimnazije sem bil, se pravi, sem star koliko? Še manj. 16 let. Med prvem in drugim. Starši so me naložili na tak, mi dali naslov, povedali, kako je tak, tak in me poslali... Še normalni starši. Me poslali v Berlin. jaz nisem do takrat niti v Avstriji še, ne, ampak da sem sedel na vlaku, lepo sem se peljal v Berlinu so me oni pričakali, pa smo se peljali nazaj, sem bil pri njih en teden, tam sem videl, kaj je kapitalizem prvi dan, ne, ker smo šli v trgovino, sem rekel, moramo kupiti za večerjo neki, ne, pazi, Berlin, govorim ti leta, kaj so, koliko, ne, se možno, 66, 65. Ja, 66. Smo grejo v trgovino in vzamijo kruh, je bil že tako sem milijoni narezen, tako veš, tisti, tako ima zdaj, ne, in vzamijo, aha, nas, mi smo štirje, zdaj si ti in vzamijo 6 koščkov kruha, tako, ne, veš, se skupim do tako, da bi imel štisn. Nisem govoril, to je bil kruh za celo familijo, ne, pa nas je bilo toliko za enega, ne, ti smo še. In pa smo prvi, kaj za večerjo so odprli en tako fižovček, tako tako konzervo, in so dali tako, kako smo bili kot oni partizani tam na Pohorskom bataljonu, veš. Tak, in smo vsaki na vsadzga je padlo na 4 fižovčke, je bilo oni kruh in to je bila večerja, ne. Pa niso bili revni, so bili krpnari, ampak to je bil kapitalizem že kaj laufo. Ja. In ko smo, pa smo šli z avtom nazaj, in ko sem prišel domov, sem bil 12 cm višji kot prej. In sem iz predzadnjega mesta pri telovadbi bil v drugem razredu, v tretjem razredu sem bil tretji po velikosti. Ja, ja. Viš, kako je kapitalizem. Je poletje, da si šel čez Lichten, šta ste šli? V ene poletje se je zrastel za 15 cm sigurno. Se je princ poročil? Ja, vem, da je bila fešta velika tam, ne, tisti, vse sorti bilo, pa tam smo doživeli, tam sem se prvič pelil čez mejo, ko ni meja, ne, švicarsko-francoska, veš, sem bil čist šokiran, da gremo čez mejo, jaz brez pasoša, oni me pelijo iz Francije, iz Švice v Francijo in pol nazaj, veš, tisti, nobene meje, nobenih carinikov, to je bilo, pasi, 66 leta, ne, tam, šoki. Ne, neč šta imaš, ali kaj? Ne, ja, viš, da se veš. No in, prav je, da povemo še, kako smo zaključili gimnazijo skupaj. Pred ne zaključili, pravzaprav po tretjem letu ko gimnazije smo se mi odločili, da bomo se poslovili, ker bomo šli na razen zavedno, ker smo tudi šli, ne, dejansko pol in smo se zbrali
avgusta meseca na Debelem Rtiču, na našem placu, kjer smo imeli taborenja, vedno smo se zbrali tam in smo rekli, še zadnjič, dva dni smo tam, ker pol itak bo četrti letnik in pol gremo na razen in smo se malo napili, rekel tako, en malček smo se napili, toliko da se spomnio enega carinika, ki nam je v kompasu rekel, da su ovi moji, ja bi ih sve ubio. Ne? Drugi je pa, rekel, ubil njema, zavil bi jim vrat. Ja, to je. To je lažje. Spomni se, da je Stojan končal v kanalu, tam ob cesti, in je počel prši carinik, pravi, ima neki vaši, su tamo, neko leži v kanalu i peva slovenačke narodne pesme. To sva oblježala pokojnem Izotom. Ja, jaz sem za nazaj gred, jaz sem jaz podpiral Izota, ti se pa braneta. Vem je ratelo, mi dva pa nisva imela taka sreče. Ste bolj v eno smer umahali. Ja, in potem, to mi je bilo tako, da je prišla patrulja, takrat. Patrulja, ja. Graničari so prišli in so vprašali, pa pravi, jaz, smo mogli vse podatke dati. Ne? Tudi Izo se je zbudil za te čas, smo se vsila tako in smo dala vse podatke, pa je pravi eden, ti veš kaj, vse te dva ne boste šla nikamer. Dobro, za zaključek bi jaz morda, ker sem malo mlajši od vas, spet. Se morda sem tudi lepši, ma tu se ne upam reči, ne? Tako da... Subjektivna. Ja. V glavnem, lepo vas je bilo slišati, moram priznati, da jaz sem pač druga generacija in nisem, s vsakem posebej sem se dostkrat srečal, ampak tako skupaj pa že dolgo ne in mislim, da je bilo zanimivo se spomniti malo nazaj. Mislim, da je fajn, da smo se dobili prav tukaj v Prestranku, ker se je MEF rodil na zadnje, ne? Jaz sem se že v Postojni, ne? Tukaj zaradi tega to mesto znano. Ja. In ne nazadnje tudi pro Boži, ne? Ker je tudi vaša sošolka, ne? Lepo vas bilo poslušati, jaz upam, da bodo tudi gledalci kaj od tega razumeli, ne, ker to je mičkino časa. Vse govorimo o slovensko, kaj je. No, ja. Težko razumeti neke užitke iz drugega časa, veš. Ja, to je res, ja, to je malo privatizacija tiste, ne. Ma zakaj ne, če danes naš dan naj bo. Ja. Lej, kaj ti reči, če tukaj v staroče imaš imel žago, ne. Točno tle, kaj je zdaj tu, je imel staroče žago, ki so mu jo potem nacionalizirali, ne, ampak je bila žaga znana potem, da ko so Angleži bombardirali oni most, tam so falili most in so zadeli njegovo žago. In je staroče preživel noter pod uno žago, sam zahvaljujoč temu, da je imel flaškon vina s sabo. Ne, mislim, nekako oni so ga odkopavali pod un spugali, samo no, je pa zvali. Oni pa se je pa pomalo. Ne, to so bila tista najboljša leta, za večerje na parki in za prava dekleta. To so peksi igrali na glasu taverni, so komaj odprli, disko že strmi. Mi sploh ne veste, ono se ne sanja, mi smo stari živi. Cinga, ti boš ta mikrofon bol tema, ti se je. Zaki, to je ta pizdel, da nekaj posluši prisluškovalce, ne? Jaz sem mislil, da je tvoj teč, kaj tega se ja imaš pa tukaj. Sam se ti je zelo, ki si pazil, da zmeri boljš, da se pobeša dol, ne? A misliš, ki je htja bi usmirena? Ja, nešmo govori rdeča lučka, da to je. Ok, idemo na zdrav. Evo. Na zadnji seji občinskega sveta so postojnski svetniki na dnevnem redu obravnavali 10 točk. Med kadrovskimi zadevami so imenovali člane sveta za preventivo in vzgojo v cestnem prometu ter podali pozitivno mnenje vsem kandidatkam za ravnateljico osnovne šole Antona Globočnika. Potrdili so zaključni račun proračuna občine Postojna za leto 2014, ki izkazuje 17 milijonov 760 tisoč evrov prihodkov in 16 milijonov 820 tisoč odhodkov. Predsednica nadzornega odbora Mojca Vadnovih je seznanila s poročilom o delu tega občinskega organa. Sprijeli so še dopolnjena odloka, ki zadevata organizacijo delovanja javnega podjetja Kovot, ter soglašali s predlogom prejemnikov občinskih priznanj in nazivov za leto 2015.
Naziv častni občan bo prejel Janko Ozbič, zlato priznanje Sandi Curk, priznanje 23. april skupina prostovoljk Doma upokojencev Postojna in Bruna Simčič Olenik, srebrno priznanje Zvonko Bole in Florjana Vlaga, priznanje Miroslava Vilharja pa Aleš Klančar. Svetniki so sprejeli še sklep o ustanovitvi medobčinske lokalne akcijske skupine za preprečevanje zasvojenosti za občini Postojna in Pivka, katere delo bo usmerjeno predvsem v preventivo in zmanjševanje škodljivih posledic zaradi uporabe drog. Na seji je sicer kot opazovalka sedela tudi nova direktorica občinske uprave Marina Rebec, ki je nazadnje delala na Ministrstvu za javno upravo v službi za transparentnost, integriteto in politični sistem. Kaj je pretehtalo pri izbiri Repčeve, smo povprašali župana Igorja Marentiča. Gospa Marina je bila najboljši kandidat prijavljenih na razpisu in že v zadnjih dneh, teh nekaj dneh, sem že prepričan, da smo pravilno izbrali. O prevzemu funkcije je Marina Rebec povedala, da se veseli dela v domačem kraju. Vem, da je to zelo velik izziv, veliko različnih področij, vem, da je zelo zahtevno, ampak kot sem že takrat dejala, tistega dne, ko sem nastopila, veselim se pač tega dela sploh, ker delam za domači kraj, za domače ljudi in je vse toliko bolj lažje zaradi tega. Šolski center Postojna je v sredo 8. aprila že drugo leto zapored gostil 17. državno tekmovanje iz znanja računovodstva. Našo šolo pa so tudi letos odlično zastopali dijaki srednje ekonomske šole. Našo šolo predstavljajo 4 dijaki. Tekmovanje namreč poteka v 2 nivojih, osnovni nivo, kjer tekmujejo drugi letniki, in pa višji nivo, kjer tekmujejo 4. letniki. Na drugače pa na tekmovanju danes sodeluje 22 srednjih šol iz cele Slovenije, kar je zelo veliko, kar je celo več kot lani, ko smo tudi gostili to tekmovanje. Po odličnih rezultatih posameznikov in ekip v konkurenci 22 šol je dijakom srednje ekonomske šole Postojna že tretje leto zapored uspelo osvojiti prvo mesto. Tik za njimi so se uvrstili dijaki srednje ekonomske šole Maribor, na tretjem mestu pa so pristali dijaki ekonomske in trgovske šole iz Nove Gorice. Ravnateljica šole Helena Posega Dolenc, ki je v zmago bodočih ekonomistov verjela že od samega začetka, pravi, da tekmovalci poleg znanja včasih potrebujejo tudi kanček sreče, ter da gre zasluga za odlične rezultate tako dijakom kot njihovim mentorjem, katerih trud in delo je jasno vidno. Ja, seveda največja zasluga dijakinjam in dijakom, ki so pripravljeni se preizkusiti na različnih področjih. Računovodstvo je prav gotovo eno takih področij, ki mogoče med dijaki ni najbolj priljubljeno, najbolj zaželeno. Je pa eno znanje, ki je zelo uporabno in so kompetence, ki jih imajo računovodje, tako je bilo tudi poudarjeno v nagovoru, izredno pomembne za nadaljne življenje. Tako da v prvi vrsti seveda dijakinjam in dijakom, brez dela mentorjev pa ne gre, tako da gre pohvala tudi vsem mentorjem, ki sistematično pravzaprav pripravljajo in posredujejo dijakom vse potrebno znanje. Mentori strokovnih predmetov skušajo dijake čim bolje pripraviti na poklicno življenje. Prav to vrstna tekmovanja pa so poleg teoretičnega znanja ter praktičnega dela odlična istočnica za nadaljno izobraževalno in poklicno pot. Se pravi, računovodstvo samo je zelo pomembno tudi za naše gospodarstvo, tega se večkrat ne zavedamo, ker računovodja je tisti, ki ureja finance v podjetju. Če računovodja dobro obrada svoje delo, lahko tudi davčno optimira podjetje in zaradi tega gre podjetju bolje. Ne? To je ena stvar. Druga stvar, se pravi, dijaki, ki se udeležijo teh tekmovanj, dobijo neke nove izkušnje, spoznajo se z dijaki iz cele Slovenije in dobijo občutek, kaj sploh njihova konkurenca, ker ko se bodo enkrat zaposlovali, bo njihova konkurenca pač cela Slovenija, najmanj to. Ne? Minuli teden je Postojno obiskala ministrica za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti Anja Kopač Mrak, ki se je na Centru za socialno delo Postojna udeležila odprtja svetovalne pisarne Društva Projekt Človek, ki se ukvarja s problematiko zasvojenosti. V spremstvu župana Igorja Marentiča je obiskala tudi varstveno-delovni center in dom upokojencev in izpostavila pomen dobrega sodelovanja med državnimi ustanovami in lokalnimi skupnostmi. Namen je predvsem to, da pridemo v lokalno okolje in se v lokalnem okolju seznanimo s ključnimi problemi,
Predvsem je pomembno tudi, da pridemo do svojih institucij, torej centra za socialno delo, varstveno delovnega centra, domov za starejše, da se tam tako z ljudmi kot z vodstvom pogovorimo o tem, ker potem veliko lažje neke projekte, ki jih na ministrstvu peljemo celovito ob upoštevanju neke lokalne specifike. Na centru za socialno delo ugotavljajo porast problematike odvisnosti je ob robu dogodka, povedala direktorica Patricija Može. Gre za različne oblike odvisnosti, ki potem vplivajo na to, da ljudje in izgubljajo delo, se rušijo njihovi odnosi znotraj družin, se nabirajo dolgovi, pride do deložacij in tako naprej. Veliko teh ljudi obravnavamo tudi v okviru obravnav zaradi njihove začasne nezaposljivosti, kjer je kot vzrok te nezaposljivosti definirana prav problematika z odvisnostjo. In ker nismo imeli programa, ki bi ga tem ljudem lahko ponudili, razen ambulante za zdravljenje od prepovedanih drog v Pivki, smo se povezali s projektom Človek, ki je program, ki takim ljudem ponudi pomoč. Ker smo pa želeli in želimo ponuditi tem ljudem program, ki bo razvit prav, bom rekla, na njihovo kožo, v skladu z njihovimi potrebami, smo začeli najprej s pisarno v naših prostorih, kjer bo strokovna delavka ugotovila njihove potrebe in seveda tudi ponudila pomoč, kolikor jo v obliki svetovanja lahko ponudi. Vse to pa planiramo, načrtujemo, da bi se razvilo v širši nastanitveni program, kjer bi tem ljudem ponudili program z enoletno oziroma dvoletno nastanitvijo, kjer bi jim pomagali, da se ponovno aktivirajo v življenje. Pisarna je že zaživela v naših prostorih v februarju mesecu, strokovna delovka je tukaj vsako drugo in četrto sredo, sicer je zdaj že polno zasedena, tako da po potrebi bo tukaj tudi ob petkih. Na centru za socialno delo so še opazili, da so socialne stiske uporabnikov še vedno v porastu, naraščajo pa tudi prošnje za izredne denarne pomoči. Če smo prej imeli za neke dolgove, za položnice in tako naprej, se vedno pogosteje pojavlja prav za hrano. V okviru naših javnih pooblastil bi rekla, da na področju družine je vedno več razvez, je vedno več potreb po urejanju stikov z otroci pri razvezanih starših. Na področju starejših se beleži vedno več ekonomskega nasilja, pokojnine so zelo pomemben prihodek za družine. Na drugi strani pa imamo kar visoke oskrbnine domov za upokojence. Na področju skrbništev moram reči, da je tukaj obseg dela nam vedno več narašča in vedno težje dobimo skrbnika znotraj sorodstva. In tako nam vedno več ljudi, predvsem starejših, obstane na centru in smo center kot institucija, njim skrbnik in za njih urejamo finančne zadeve, skrbimo za njihova premoženja in tako naprej. Tako da te odgovornosti znotraj širših družin za skrb za nekoga, te odgovornosti je vedno manj. Na področju uveljavljanja pravic iz javnih sredstev, tu nam zadeve naraščajo, predvsem izredne denarne pomoči. Če se primerjamo z ostalimi centri, če je ponekod recimo tudi nekoliko upada, pri nas na žalost tukaj naraščajo zadeve. Petek je Postojnsko jamo obiskal že 36 milijonti obiskovalec. To je postala gostja iz Nemčije, ki je poleg praktičnih daril prejela tudi posebno darilo, panoramski prelet s helikopterjem nad Postojnsko jamo in pred Jamskim gradom. Ne glede na to, da so letošnji velikonočni prazniki postregli z različnimi vremenskimi razmerami, pa je bil obisk Postojnske jame in ostalih znamenitosti, ki jih ima podjetje v upravljanju, rekorden v zadnjih 30 letih. Od velikega petka, 3. aprila, do vključno velikonočnega ponedeljka je Postojnsko jamo obiskalo skoraj 11.500 gostov. Vse znamenitosti skupaj pa skoraj 21.000, kar pomeni rekorden obisk doslej za velikonočne praznike. Tradicionalno je največ gostov prišlo iz Italije, dobrih 40%. Na drugem mestu so gostje iz Južne Koreje, 12%, sledijo Nemci,
7% in Slovenci 5%. Sicer pa so v tem času zabeležili goste iz 54 različnih držav. Postojnska jama in Predjamski grad ostajata najbolj obiskani slovenski turistični znamenitosti in vedno bolj razpoznavni svetovni znamenitosti, pojasnjujejo v Postojnski jami DD, kar pripisujejo na eni strani dvigu kakovosti storitev, na drugi intenzivnim promocijskim in prodajnim aktivnostim na vseh ključnih trgih, ter nenehnemu vlaganju v razvoj in nove produkte. V letošnjem in naslednjem letu napovedujejo dve ključni novosti. Prav kmalu odprtje razstave v Postojnski jami in Krasu, v prihodnjem letu pa odprtje prenovljenega hotela Jama. Minula sobota je na plano spravila vse ljudi dobre volje, ki so se udeležili številnih akcij čiščenja krajevnih skupnosti v naši občini. Na osnovni šoli Prestranek pa so poleg čiščenja okolice šole izvedli tudi projekt Jabolko za nasmeh. Jabolko za nasmeh izvajamo v okviru razpisa za promocijo lokalnih proizvodov. Povod za ta projekt pa je pravzaprav zgodba iz Zbotrstva Zveze prijateljev mladine. To je zgodba o fantu, ki izhaja pač iz težkih socialnih razmer in ima tudi okvarjene noge. In v tej zgodbi je povedal, da si od vsega želi samo, da bi imel čevlje, da bi lažje hodil in pa, da bi se lahko do sitega najedel sadja. Stavek "le čevljev in sadja si želim" je Zadnikovi odzvanje v glavi. In tako se je rodil projekt, s katerim so se na zavodu odločili povezati otroke, sadjarje in dobrodelnost. In tako smo se odločili, da bomo otrokom pravzaprav prikazali, kako pridelamo hrano, kaj pravzaprav jemo. Jih ob tem spomnili tudi na solidarnost, na to, da moramo en drugmu pomagati. Sadjarji pa se bojo vključili s svojimi pridelki, sprejeli bojo te šole, pa tudi otroke od Zveze prijateljev mladine. Vse skupaj pa bomo potem zaključili na zaključni prireditvi v dobrodelne namene, kot ena taka dražba bo vsega tega sadja, vseh izdelkov, ki jih bojo otroci naredili. In to bo potem pač kot zaključek tega projekta v času, ko so seveda zrela tudi jabolka, to je proti koncu septembra. V sodelovanju se je prijavilo 12 šol iz tukajšnjega sadjarskega območja. Med njimi tudi Pivška šola, osnovna šola Miroslava Vilharja iz Postojne in osnovna šola Prestranek, ki je v soboto postala bogatejša za nekaj sadik sadnih dreves, pa tudi špargljev in malin. Tukaj v Prostranku je to zdaj prav tak sadovnjak v malem. Posadili bomo jablane starih in odpornih sort, posadili bomo hruške, češnje in pa tudi maline in šparglje. Šparglje kot neko rastlino, ki je včasih že bila bolj prisotna v naših krajih, bi jo pa radi sedaj ponovno naselili in mogoče navdušili tudi koga, da bi začel gojiti tudi v prodajne namene. Šolski sadovnjak na Prestranku pa ni nič novega, temveč stalnica, kljub temu, da se je kar nekajkrat preselil. Jaz se spomnim, da ko sem bila učenka na šoli, je bil tam nasred Prestranka, tam še ni bilo poseljeno, je bil tam šolski vrt, zraven je bilo igrišče, ogromna drevesa in po njih smo se igrali, tudi zeleno sadje obirali, ne, tako. Sedanji sadovnjak ob igrišču ob šoli, ki je na voljo vsem Prestrančanom, so pred več leti postavili mladi vrtnarji, ki so se na Prestranku zbrali na takratni vseslovenski pionirski konferenci in zasadili 80 dreves. Tudi danes na šoli stremijo k temu, da bi se otroci bolj zavedali pomena domače hrane in tudi posegali po hrani lokalnega izvora. Mi se trudimo otroke vzgajati v to smer, da so čim bolj v naravi, da črpajo iz narave, kajti v bistvu izhajamo iz takega okolja, ne, da nam narava lahko veliko nudi. In zdaj stari sadovnjak je bil v zelo žalostnem stanju po lanskoletnem žledu, tako da smo letos zgrabili to priložnost, da smo lahko dobili nove sadike in jih tudi posadili, s tem, da bomo seveda obudili v življenje tudi stari sadovnjak. Podpirajo tudi zelene programe učiteljev. Na šoli tako že 2 leti deluje vrtnarski krožek. Jaz to podpiram z vsem srcem, mogoče tudi zato, ker sem naravoslovka po duši in tudi po stroki, tako da spodbujamo otroke in spodbujam tudi učitelje, ki so pripravljeni to delati, ker to veste, da je v popoldanskem času in vsekakor jaz jim so podporo in nudim tudi, ne, lahko nakupijo stvari,
stvari, ki so potrebne, veliko stvari tudi učitelji prinesejo svojih vrtov in tudi otroci. Ne? Tako da vse sprejmemo, vse posadimo in potem skupaj spremljamo, kako to raste. Vrtnarski krožek obiskuje od 15 do 20 otrok. Tisti otroci, ki so se v krožku prijavili in pisali, zelo radi obiskujejo krožek in jim je tista ura, ki jo imamo, kar prekratka. In zakaj jim je všeč vrtnarski krožek? Predvsem zato, ker me zelo zanimajo rastline, pa rože, pa jih rada gledam, sedim, se ukvarjam z njimi. Take stvari. Pač kar rada vrtnarim, pa je zanimivo. Pa pomagajo tudi doma? Predvsem sedimo različna zelišča, zelenjavo, sadje, tudi rože. Potem pomagam pri tem, da pobiram plevel. Zdaj, ko je sezona, predvsem pomagam tudi pri štihanju, da pomagam prekopavati zemljo, pa resajanje tudi včasih, take stvari. In se veselijo tistega, kar bo pokukalo iz zemlje. Ja, seveda. Pripravljavci projekta Jabolko za nasmeh in učitelji pa so veseli odziva otrok na tovrstne projekte. Ja, mislim, jaz sem pravzaprav presenečena, kako zelo jih to zanima. Ne? Te stvari smo včasih zvedli od svojih staršev, pa tudi sami smo bili več na vrtovih, na njivah. Zdaj pa v bistvu otroci povejo, da jim nonoti kaj povejo okrog tega. No, ena generacija je pa zgleda kar preskočila ta stik za naravo in s kmetijstvom. Tako da so otroci, jaz mislim, res se ste videli tudi sami, kar navdušeni in tudi zelo z veseljem so poprijeli za delo in pomagali vse, kar smo jim naročili.